Po včerajšnji seji občinskega sveta v Radencih je v Sloveniji še 12 krajev, ki nosijo ali trg ali ulica ime po zločincu Josipu Brozu Titu. Kako se počutite danes, ko ste brez Titove ceste? Kdorkoli me pozna, ve, da se počutim odlično. Ja, jaz sem zelo vesel, da ta del zgodovine ostaja za nami, da Tito več ne bo ločeval ljudi. Ene je osrečeval, druge manj. Se pravi, je bil človek, ki je delil ljudi. Radenci so turistično mesto in pač sem vesel, da Titove ulice več ni. Opozicija v obliki reformiranih komunistov, nekoč Židanovih, zdaj pa od Fajonke, napoveduje referendum? Pa gledajte, jaz sem malo tudi predsednik lokalnega odbora vojni veteranov, ni glasoval za to ime, je raje ostal pri, oziroma se zdržoval glasovanje, ostal je pri mnenju, da bi mora Tito ostati. SD v celoti, celo ena svetnica, ki je uči in je profesorica v Avstriji, je ostala neopredeljena, tako da ja, boli me, da še vedno nekateri menijo, da bi to ime moralo ostati. Kar se pa samega referenduma tiče, pa moram povedati, da nobenega referenduma ne bo, takoj ko bomo sprejeli tudi eventualno pobudo za referendumsko vprašanje, menim, da bom zadevo posredoval na ustavno sodišče, na ustavno presojo. Menim, da referendum po tem vprašanju se niti ne more izvesti, ker bi se spet postavilo vprašanje, da bi žrtve, ki so nekoč bile žrtve, zaradi večine doživele še eno žrtev. To pa mislim, da tudi ustavno sodišče ne bo dovolilo, tako da tudi če bo takšna pobuda mi predana, bo o tem odločalo ustavno sodišče. Potreben bo ključ številka 14 in napisna tabla Titova cesta se bo znašla med odpadnim železom. To naj bi se zgodilo v ponedeljek, ki je obljubil župan Roman Leljak. Namesto te table bo pa tabla Cesta osamosvojitve Slovenije.